Živijo, danes sem jaz vesolc in bom branil svojo zemljo. Ne vem, kako to dela skup, ampak v redu. Danes bomo uporabljali Het. Človek, ki ima visoko glavo, pa zdaj da vidimo. Enoki, Gardner, sem že uporabil te dva. Zdaj pa da vidimo, kva nam bo tale po svetu, ne, kva je fora tegale. Okej, denarja nimam nič, posadim lahko 30 dreves. Jaz sam upam, da lahko pol jaz tudi fajtam. Ker če ne moram fajtati, se bom spet jokil. Ker nočem sam naokol hoditi, pa dejansko čakati, pa... Jop, jaz hočem kloftati nasprotnike. Lepo zdrav, moj ime je Nik, dobrodošli na video. Prosim, pritisnite like, naročite se, seveda samo, če vam bo všeč drugače. In kar se ne mučite, ne. To je naš krog, to je naš dom, mi ga moramo obraniti, dajmo začeti. Nič gube zdaj, kar dela. 30 nivojev je super, 10 več, kakor na zadnje, se pravi, je težji, kakor na zadnje. Cool. Jaz moram tele... Wow, wow! Okej. Jaz so mene laserske napade klel, okej, cool. Jaz sem satelit, to je ono, škaj iz satelita dol strelajo. Ne, zavaruj moja drevesa, prosim, samo moja drevesa pusti pri miru. Oh, tam kar padajo drevesa, pokajo, uničujejo se, umirajo drevesa. Dobar, prvi nivo je bil čist easy. Čak, mi lahko le obračamo, ne, sem čist pozabil. To lahko delamo, pa je pa še JPK, da meni se zdi, da lahko drevesa spreminamo. Čak, ovk je unta za indrek, ki pač nič ne, ki je sam tank od dreves. Kaj pa če, spear, kva pa to naredi? Dejim, a ja, se nimam dost za nič, v bistvu lahko sem 5 teh dreves kupim, ki se mi pa res ne splača, ki... A niso to ta za nič drevesa, po moje. Jaz bi zelo rad sem strelil, čeprav bi se splačal mi kakšno obrambo, ampak dejmo. Laufimo ven! Ne no je moje drevesa, tako trpela. Tako, strelaj, pa poberaj semena, to je danes fora naša. Zanimivo. Zakaj, kaj je sploh fora tega klobuka, kaj, da sem kao čarovnik ali koga in pol... Ej! Ej! Alo, stran od mojih dreves, dragač, bom strelal, to bom v vsakem primeru, tako da je čisto vse, ne si zran mojih dreves, a ne. To je hudič, okej. No, začetki so ponavadi počasni, okej, ampak vsak nivo bo bolj ekstremno, bo bolj epsko in jaz bom videl, če bom obrnil to igrico ali koga bom. Aha, have spear ali pa Iko, ne vem kjera je kjer, daj mi Iko, to pomeni, da lahko tudi tele zdaj začnemo počas poberati na tleh, to mi je zelo všeč. Okej. Matr, klej pa težko enega pa po enega, kar dvojno kdaj vseka. Zanimivo. Dajmo tukaj, si ne vem, kva je sploh najboljša taktika. Ne vem, dej, koliko imam? 80 imam. Se vi to vidite. Jaja, direkt pod mano, je superca. Koliko imam denarja. Ostalo nas ne briga. A bi še en tale vzel? Dej mi še en spear, ga bom napičil. Prav, dejmo začeti, jer in kar klej le levo lepo, ki imamo na odprt. Klej imamo odprt, klej moramo mi zavrvat. To pa rama, hvala. Dej ga! Dej ga, na špič! Ta je kar močen tale spear. Dajem. Dej ga! A to kar kva, kse potegne na pič, dajem, močna stvarca. Zelo. Moram kar pohvaliti Madonna. Madonna, no. Ček. Oj, ne, jaz moram semena vzeti. Semena so zelo pomembno. Škako to košta, pismo? Če poberem 5 semen, to je kada bi prišparil za enkrat, ne vem, $120. No nekaj. O, to so ta ico drevesa, ki... Bžiš, se res prši. 7 jih imamo, okej. Mislim, vsi so dobra, sam niso najbolj natančna. To je naš problem. Da moram dati klej le še enega tega. Pines, a bi, ja, dajmo še pine kupil. Več, ki imamo dreves na voljo, boljši je za enkrat. Kaj pa, če imam jaz res samo na drevesa, kaj se tam strelajo? Ne vem. Mater je glasna ta muzika. A nisem jaz to že spremenil na mendo. Daj bi 65, ker to je ful pomagal. Okej, 77 imam, kupam lahko malo življenja, ker ga pa itak ne rabim. Okej, hvala. Mi ne rabimo življenja, nas ne bo noben ranil. Okej, gor moram iti odčit. Okej, klej levo moram iti. Aha, tam, ki so lukne, moram jaz iti v bistvu. Dej! Pam, pam! Postavo drevesa, pam, pam! Branimo drevesa, branimo našo zemlje. Zanimiva igrca, zanimiva. Mene sam zanima, kva je na konč teh wave-ov, mene boss zanima. Šef bitka me zelo, zelo zanima. O, ne. Model! Očitno bi res mogel imeti kakšne une. Orang drevesa. Da trda. Kva je? Veš, veš, to prav ni fair, ker toliko hitr zginajo pol semena, kaj ko... Ne, ena ful hitr zginajo, ena pa ne toliko hitr. Ne vem, kva je fair. Ne vem, sem pa ogromen dreves spet dobil, sem jih pa tudi veliko zgubil. A, tamle je. Am dohitu, anam, dej nokca, dej. Razširn, podaljši noge, pohitrej noge, ne vem.
poviši noge, če si višji, hitrej laufer, zato je Usain Bolt full hitter, ker je visok, ali... Ne vem. O, Madonna, kle so totalno uničil. Ne si, mogoče bi bila res naša taktika, da en območje bolj zavarujem, pol te druzga, ampak ajde. Oaks? A bi vzel par teh, pa še pocenje. Gaj, čak, brz bullet, prav da ta hudit strela. Znam, ker ta hudit strela je že prepozen, jaz moram, da moje drevesa strelajo. Ok, dajmo kupati ta dreves, pač rabimo par tankov vmes, pa upam, da se bojo oni na tele le fokusirali. Delcajta zdržijo, moji strelci bojo bili zdravi. Vse to je to, denarja imam dosti, sem kupat pa kaj nič pametnega njih. Bomo že drugič, treba kdaj šparat. Če iz indrek bomo za bolj šparali. Babababam! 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 O ne! Logo! Ta vzel se kjero pa vse preluknu mi klele, ali kaj? Aja, tip je še kar živo, to ga sploh ne ubijemo, ali kaj ga? Halo? Dajmo malo hitrej strelat, no prosim, lep... Loj, kva nam delajo? Daj bomo mi dobri bili. Daj je uno, ki imaš toliko dreves, da skr ne prebojen. Le, to je samo obična drevesa. Le, a boš ti tega že enega obol, no? Aaaa! V našo bazo gre! Mulc! Mulc, ubi! Ubi! To pa kar traje, tale napič, tale sulica moja, ni na načke uporabna. Škoda, škoda. Peva, prijatelj, naš klobučar. Klobučar? Z velikim klobukom. On ima klobuk. Jaz pa govorim, walking, to je, drevesa, tako. To imamo že nova, pa daj mi še eno to zahojo, pomeni, da sem hitrej po moje. Boost, ashes, distance. Kva to pomeni, kva je ashes, a sem jaz ashes, kva je to, ne vem, kup, a sem jaz, daj, ne vem, kva sem jaz. Jaz sem jaz, fajn. No, saj dreves imamo kar veliko, kaj meni se zdi bolj, kaj je nivo ali nekaj več, jih pa lahko dobiš od teh semen. A veš, ne za vsako seme, mogoče lahko več dobiš za vsako seme. A se res, zdaj pa lahko kar space držim. Čak, moramo mi to malo narazlikovat? Ojo, jutro je. Malo moram zrazlično postaviti, okej? Bolj, ker so skup, bolje švok. Morajo se doponjevat med sabo, tako. Danes je eden redkih dni, ker sem jaz do sedmih spal, pa sem se zbudil čez uno, jaz bi lahko še eno uro spal. Ker ponavad, jaz se zbudim v... šestih, pol sedmih, tako da ja, kar začnimo. Zanimivo, v bistvu sem šel spat že tako v pol desetih, pa do sedmih je zame kar rekord po dolgem cajtu, takrat, ker sem na Ljubeljo prespara, sem že v petih zjutri se zbudil, ta video bo po moje čez vikend, se mi zdi, razga, bomo videli ta video pred unim videom, ko smo na Ljubeljo spali, kako bom bil spunca, to, gledajte, te glavne kanale enkrat bo. Okej, okej, dejansko se že malo bolj branimo. Dobro bo še lepol, ker bomo imeli 2, 3, 4 nivoje, ne. Ker ne bomo rabili toliko skrbeti, ker zdaj je še kar štalca. Kje pa kravca, ne, če je štalca. Dokva zdaj, te eni dvoji kar preživljajo lahko vse, ako ga. Čudno. Koliko semen, to moramo vse pobrati. Daj manj semena. Daj manj semena. To! Jaz sem čez pozabil, kjer drevo je kaj dober, ni mi važno. Vem, da so ti unita modri so bolj razprašili. Eh, si vsem, kva že ti naredijo, sploh to sem čez pozabil. Ne vem, to naredijo, da jih ne smemo dati preč na kup. Kaj pa ima za indrek obramni sistem? Moramo enega za nadelež, enega za razprašiti, enega za... A bo nov? Yes, to, nov krog. Kaj sem unega Gardnerja uporabil, nekaj cajta ni bilo šele novega kroga. Zdaj je velik hitrej, to mi je zelo, zelo všeč. Attack spikes, damn! Kako so dragi, pa kaj, zdaj pa imamo srbi, fajn. Gaja Twimbo, a se pravi, da ta hudi strela? To men res ni pomemben, mi moramo drevesa imeti, 10 semen na perfect. Jaz sem te so isto kar neki, kaj itak po moje ponava, a to dobim random dreve? A ja. A mogoče se sam moja drevesa nadgradijo, sploh nisem gledal moje drevesa, ne, mogoče ste videli kaj na posnetku. Ja, nač, dajmo kar začeti, sej. No, v bistvu lahko bi en unka hodem kupil, ampak aj dobro. Aj, gremo poberati, to je unta običan, a ne? A ne, ni, a ja, te barve so... Oooo, ne pejcam! Tega moramo napičati. A ja, okej, tega sem zelo hitro napičil. Tale pa lahko velik naredi, ker moja drevesa ga ne more ustaviti, ne? Čak, ne, malo tega, tankov klele, dobro je. Dobro je, zdaj lahko uno lagano igramo. A ja, unje, ki vas zanima, nadskrbe trgovina, bo kmal, zdaj imamo v bistvu dva videa že posneta.
Sam nočem vsak dan tega objavljati, to, da je kakšna igrica vmes ali pa kaj. Ampak, ja, ne skrbi, tu ne igrice bo velik. Sam še zeditat moram, to je tudi nekaj. Še kar se pucam, se bo kmalo nam več bolan, bo imel več energije in bo bolje. Bo moje komentatorstvo bolj in tudi moji možgani, ne? Ja. Zato sem mogoče spal, se je moj telo kar malo vdahnil, končan malo spočil. To je redka stvar. Zadnje mesece sem kar napet. Zelo stresno je tole, okej, okay? Probavati živeti v kombiju, vse planirati za to, pa se pripraviti naprej, do znarja zaslužiti. Je kar živčnost, ampak upam, da bo na koncu vse vredno, da nam no uspel. More nam uspeti, okej, okay? To je fora, more. Moram več livestreamati pa bo. Moram boljše videe delati pa bo lažje uspel. Ne, sej ne, pol bo ful bolj, ker bojo oni vlogi iz kombija pa tako pa. Bolj sproščeno vse, se bo počas. Boost Pine Damage, yes! In to je, jaz bi lahko, ne, to je to, kar lahko kupam, ali pa Oaks, no, daj mi pol še tegale. A to so vsa drevesa, po moje, ki jih lahko kupam, a ne? Ne vem. V glavnem, odlično, pejmo novo rundo. Imamo jih še velik, tako da še ta prvega šefa ni bilo sploh. Me prav zanima on ta tret šef. Ker na zadnje on ta drug, ki je kaj en čuden pike neki ni helikopter, kaj en pike čuden, ono smo ga kar hitar ubil, tako da raba me en challenge, ega, challenge. Dajem, tale spear karkul je, palca s ulice, pa močna stvarca, ej. Jaz moram še okol hodat pa njihova trupla pobirat, kako tu denar dobim. Plus semena, velik imamo dela. Hej, pober, yes. Kaj se dogaja? Koga mi še strelamo sploh? A smo v redu? Meni se zdaj sem zdi, kakor da drevesa zgubljam za brez veze. Ne? A v tebi že nehal strelat, no 3 ure pozdaj on je še kar... Kada je helikopter. In še zadnje seme. Saj upazen sem s temle klobukom, to je vedno fajn. Znači, dajmo tale krog dokončati, pa se nov krog odpre, upajmo. Kaj je sploh fura tega? Ne vem, vsak ta človek ima drugačne sposobnosti. Ta ima kar dobre, popravic. Takle, klobučar. A ni to en... A ni bil en kaj košarko igral, se je pisal klobučar, a ni? Sej men se zdi, v onem času, ko sem še gledal košarko pa to. Prevored se širi na okoli. Ha? Dobra pesenca, vem, hvala. Ajde še malo, moramo malo miksirati, malo tega. Dobar, sem kle malo preveč miksiram. Ta tank greš sam na redka območja. Ok, koliko imamo denarja? 645. Boost resistance. Da so močnejši, da jih teži uniči, to je zelo pomemben. Attack spear. Slap. Daj mi eno, da hodam hitre... A je to, da hodam hitre, če imam več nog? Ne vem. Daj mi en ta spear, pa daj mi še attack slaps. Ok, da bom jaz okol hodil in delil. Hudo. Traumatiziral jih bom. Pejte sem! Ne, sam da imam elektriko, šlapljam te, zakoljam, zapičam, vse te bom. Pejte sem, crken. Kje so naša semena? Damn, sam hodam in koljam. Dobar je. No, sem to imal glupo, zdaj, ker moram klej stati, pa da se to nadgradi. A, už ti crknu, z tem laserjem glupim nadležen. Ej, še kdo? Ne? Zdaj smo pa v tem času, ki se pa res lahko vdahnemo in začnemo igrico uživati. Zdaj pa sem drevesnico postavljamo, pa zmagujemo. Se zdaj bo prv boss, yes, prv šefe bo. Nivo 10, valovanje 10, val 10. Niko vam jaz rad to te, skor kot tower defense igrice pa to mi je zelo dobro, tako. Varno se počutim. Najboljša obramba, to je dober napad. Obramba je napad. Dobra obramba je dober. Njau. Cap. Evo ga. No, daj mi še ta drevesa, pa zdaj imamo sam tile tako malo na lokacije random. Pa smo pripravljeni na boss bitko. Zdaj bo pa un helikopterček pršel, ali kaj je. Un sam malo traja, ampak je čist easy za uničat, predvidevam. Hop, pa še klele en drevo. Okej, kaj lahko kupimo? Attack bomb. To je dober. Boost attack. 300 attack, a sam od vseh dreves. Ok, kup, hvala. Aj pa daj mi še attack bomb, če imamo glik do znarja, sej. Ok, le mene, ujača, pa kvaj z mojim nosom? Bi. Njeee. Ok, pa ga imamo, dajmo najprej ti... No ja, tako zvenijo moji dnevi, kašlajoče se. Majster še do našni prša je že mogel vzletet, kjer loser od bossa, kje je zdaj? Daj da vam ga saj pokažem tole revo, lej ga. Na, tega, ga bom jaz. Lasnoročno ga bom jaz na... Ah, loser je. Pa pobegne.
Pa so še kakšni nasprotni, aj sem še un. Oče moram pa dlake iz nosa spet malo strgat ven, malo popilit jih, malo vin, s pinceto ven. Mogoče je to problem. Ej! Kva se dogaja? Ne vem. Da ne vem, a slišam moje drevesa, ki trpijo, ali pa samo on umira. Dej, umrl si, bravo, zmagal smo. Jej, easy boss bitka. Šef je crknu, šef je razpadu, šef je prelahak za nas, dej. A pa vsak ta človek ima več nivojev, pa po mojem moram res obrniti v igrico, ko hočem videti čisto vse nivoje. Se je taka lušna epizoda, pomirjajoča se. Upam, da fajn spite, ko gledate moje videe. Jaz res cenim, ko gledate moje videe, zelo sem hvaležen. Jaz kle sam uživam, igram tele prijetne igrce, otroške za sprostice in uživam. Hvala lepa res, ko me gledate. Zelo vas cenim. Ko mi čakam, ko bom imel svojo parcelo, pa bom lahko sam drevesa. Sedil. Ta prava? Prava drevesa. Ne, bolj vrt, bolj dreves nome, okej, okay, velik. Ali pa jaz se je splačal kakšne jabučke. Banane, ali lahko banane posedim? To bom naredil uno toplo gredo, ali pa kaj? Kva? A sem kje... Ne. A sem jaz kje zgrešil? Ne. Ambene pikce ne vidim prazne. O, ne, to pa ni dobro. A to pomeni slučajno, da smo zdaj na limitu neki cajta. Upam, da se bo pol še odprl. Ajde, okej, prav. Kaj bomo zdaj naredili? Drevesa? Jaz sem Jurija 600. Aja, mogoče mi un šef je do ugroma denarja. Dej še te. Okej, moje drevesa so ujačena. Tega itak zdaj ne rabim kupiti. Ti itak ne strelaš, kot da nič ne rabim kupiti. Super, bomo pa prišparali za naslednjič. Pejmo! A pa je to je... jaz bi rad sedil drugač. Damn! Okej, jaz sem pa že kar močen, glede, a? Ljudje se me bojijo, ali karkoli so to, sploh legice se me bojijo, ne vem ko... Ojoj! Jaz pa malo legam to igrico, dem! Tale drevesa so pa brutalna, le ko gre iz strelkov povsod, oh hudo. Yes, to prav tako bolj epsko zgleda. Hvala lepa. To je bilo po mojem moja najljubša stvar v Age of Empires, ko da si ukinu une katapulte pa to. Pa si pa sam stolpe gradil, pa nasprotniki itak ti nič niso mogel, ko so stolpi vse uničili. Ali pa Stronghold Crusader, samo njih milijardo barist, batist, pa par strelcev, pa lahko brana svoj gra neskončno. To bo mogoče kdaj livestreamu pa dokončal uno serijo Stronghold Crusader. To se mi zdi, so bolj igrce za streamat, pa tako, ko video je res za Indrek so uspešni, pa sem uničil moj kanal, nažalost, ko video dobi 2 Jurija ogledov, Jurija mogoče. Dejansko benga drevesa nisem zgubil, prosim, sva. Vaka im čas, vidi, splača se klele, 3 z resistance. Kar kup! 2 kup, 2 resistance, okej. Okay. Attacks damage, čigavo, od vseh. Ne vem, ashes distance, ne vem kup, jaz sem zdaj le itak toliko velik narja, da je kar noro. A damo še 10 semena perfekt, sam, a... Ma ne rabim, a to, ma ne vem. Ma dej mi še attack damage, a je to moj slučajno, pa dej mi še kladiv. Okej, in to je to, okej, cool. No, zaradi teh nog po moji ne hodim nič hitrej, sam na voljo imam pač več opcij pol za nadgradnje predvidevam. Veš, kaj kupam teh walking tentacles, kva so. Hodim in teroriziram naokoli. Tadam, tadam, tam. Hvala Bogu, sem mu nauničil, da se ne trese več to, kaj pa mi zaleži napad po moje. A to je, wow, a sem... Sploh kakšen drevo zgubil? Ne! Daj jim pa še lahko nadgradim, da so še bolj trda drevesa, okej. Ta drevesa ne boš mogel uničiti, popravic. Jaz bom sam na mer lahko stal, ali pa sam na okolo bom hodil, poberil stvari, pa imel mer. Lej, kog imam dreves? A se lahko že nov krog prosim odpre, jaz smo zdaj na voljo za 2 kroga dreves. Kroga! Pine bullet spit, tako. Nač, nam dreves kupil, 3 resistance, to bom kupil. Pine damage? Pardon, skoraj sem zgrešil. Damn, to je vedno dražje, ja. Boost damage. A je to moj damage? A je to... Predvidevam, da je moj? Ma dej kup, YOLO. Saj kaj, dej, ajde, gremo. YOLO! Daj, naslednik, ki hoče umreti tu pri na... Olej, dvojne žage v roki imajo. Ne bojim... Aja, daj, čak malo, daj ga ubi. Sem ga že obo... Daj, tip je res Terminator, kar zdrži, ja. Uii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 
A so, ne niso. En drevo so sko... en drevo je uničen. Pozor, en drevo so uničel. Joj.
To je pa dober dan, ki uničijo en drevo, a me ti hecaš, sam enega, wow. Presenetljivo nam gre odlično. Saj sem le pro gamer, a ne? Jaz poštekam igrco in jo zmagam. Tris, attack, hvala. Mind damage, hvala. In... ashes, ne, to je... Ashes speed je pa po... Jaz sem po moje ashes in pa speed je, da hitre hodim, ne vem. Dejmo jih. O, još koliko so te dobri, le koliko delađe strelajo. Preden te laseri začnejo strelati, da li je z laseri, oni že isto. Dobro, je to ne engli, kjer drevo dela, ampak je smreka po moje, saj tako zgleda. Zdaj, uf, te modri so tudi brutalni, ker pa vsot razkoljejo. Nima glih do meta razkoljejo, pa. Ali te, pa to je prelahko, no? Ne, en drevo mi je šel, ojejej, ne, ne. Čak, daj mi raj tele smreke pol, če so res na do met. Ka pa se najbolj splače, da imaš čim te tam. Cool. Jaz bi rad nov krok, če se da, kva, tek spajs Jurija 100, pa kva ste toliko dragi? Odej, lahko imam dreves. A ti vidiš, to je za 5 nivojev dreves. 30 pajnov lahko upam, 30 pa stane 800, se pravi vam jaz klele za 5 jurjev dreves na seb. Attack spear, attack spikes. Kva pa je pol ta spikes? Daj kup, vas znar zagonu, all in. Pa da vidimo kva to naredijo, ne? To mogoče na dnu sam brrrr neki delal, ne vem. A, okej, to je attack spikes, daj vidim za kva je toliko drago. To je kaj ona igrca, prototype 2, ali pa ena, ki zbil en človek, ki je pol lahko muteril, pa ene te špice, kar iz... Tal pa ven. Ona je bila zanimiva igrca. To je skoraj tako kot San Andreas, sam da si GTA, mislim sam da si ti pač. Skoraj kot super junak. Skoraj. V bistvu terorizira mesto se mi zdi. Spomnim kva s tem delu. Zanimiva je bila igrca. Ej, nov krok imamo! Pa to je neverjetno, sedaj bomo šele ne uničili. Dej kar cel krok tehle pa jolo. Prosim reč mi, da je še več krogov potem. Potem bi bil Nik zelo, zelo srečen. Kar daj mi te, pa te so po moje že toliko jačen, pa toliko sem jih že nadgradil, da so že te kokaruni. Una ta trda drevesa. Boku. Oak je... Ja... Boku... Ja, or, shit. Yes, še en nivo! Čak moram malo raznoliko res delati, je bolj pametno. Damn! To je igrca, kar naenkrat odpre čisto vse nivoje, pol spet. Zanimivo. Okej, ali bo še en krok ali ne? To je sedaj najbolj pomembno vprašanje. In... Ljuba duša. Ljuba duša, pa to je neverjeten. A ti vidiš, koliko imamo krogo, da jansko lahko vsa drevesa posadim? Kva je to že? 2, 4, 6, 7 krok. A nisem imel takrat 8, ali koliko jih je bilo največ, se mi zdi, ne spomnim, po moje. Čaka, niso to unate razprašilna drevesa, tako jih ne bi smela biti klele v prvi vrsti, ker predvidevam, da jih bojo oni laseri na delač razstrelal. Jaz jim rečem snajperi, aj daj še malo teh tukaj le. Mal obrambice, a ja še, no a daj še tukaj malo obrambice. In smo porabili, po moje, za 5 jurjev vrednih dreves, vrednost dreves. Kukaj, njih 200, 300 smo jih pa novi zdaj posadili. 200. Kabam, evo ga. Pa še Jurija imam. Ne, neč nam zdajle dreve skup. Attack Joss. Ja, če nimam, če je toliko drago. Skaj že to, ne vem. Attack Roar. Prav. Bomo pa delali. Ne, dreves nam kupval, kaj hitak toliko na tleh dobiš, da se res ne splača. Wow, in kva to naredi ta? Dej, nared. Že obavim ga z laserjem, ne vem. O moj bog. A nisem jaz ukinil to, da se igrca ne trese ali neki. Da se še krklej trese ali koga. Da smo že zmagali. Hočemo pa zdaj vedno manj dreves dobili. Koliko malo smo jih dobili zdaj, le Madone. A bo nov nivo? Ja pa bo! Jurija 100 imamo spet narja, kaj bomo kupili? Dreves, spear. Daj mi še en spear. A počakam? Lahko bi refreshil, sej zelo pocen. 10 je šele zdal. Okej, pine damage. Apple 3 bullet speed. Se jabučnega sploh nimam. Pa daj mi to, a ne. Mogu bi kupati Apple 3. Nimam Apple 3. Daj mi še boost ashes distance, ne vem. A to mogoče, da pol lahko dal moje naprave strelajo. Wow, ja fajn. A, crash? Ha, a zdaj moram od začeti. Ja, veš da ja, mrš igrca. Očitno sem bil predober in sem uničil igrcu. Ne grem se več, model, to pol ure traja, da sem jaz pršel do teh nivojev, nam šel valjda še enkrat. Kva, pa mi bo pa spet crashil, kva, mrš. Ja, mogoče je pa konc te igrce, ne vem, zdaj sem pa zelo razočaran. Bila mi je všeč, sam da vem, če bom zdaj do konca igral. Nič, hrant, nič, ja... Hvala lepa ste gledali ta video, upam, da ste uživali. Te igrce predvidevam da konc. Ja, fajn bo, like, naroč, se čau, bav.